Zato se je policijska uprava Novo mesto povezala z območnim združenjem Rdečega križa in skupaj so prišli do tistih starejših, ki želijo to svoje znanje obnoviti in nadgraditi. Starejši so bili zelo, zelo zainteresirani, tako da smo takoj dobili dve skupini starejših iz Drske, ki so se vključili v ponujen program, predvsem gre za varnost v prometu. Starejše navadno seznanjamo s tem oziroma jim obnovimo njihovo znanje, povemo določene novosti. Cilj te delavnice pa je, da bi se vsi čim bolj varno udeležili v cestnem prometu in da bi vsi veliko bolj varni, kakor smo do zdaj. Pogosto se primeri, da imajo mlajši vozniki manj potrpljenja, ko srečajo starejše voznike. Starejši imajo določene prednosti, določene slabosti, zaznamo pa, da so določene stvari se spremenile, promet se spreminja, večje promet je, tako da udeleženci so pa v približno 15% so udeleženi starejši od 65 let, zaradi tega tudi namenimo te delavnice v prvotni meri njim, da bi izboljšali to njihovo varnost v cestnem prometu. Za varno udeležbo z vozili v cestnem prometu je izvedeno teoretično in praktično usposabljanje udeležencev. Pri teoretičnem delu izvajajo predavanje udeležencem, pri praktičnem pa pokažejo pravilno vožnjo v krožiščih, vožnjo v križiščih in jih naučijo pravilne namestitve sedežev in volana. Največ imajo težav, kako se vključevati v krožno križišče, kako se peljati pravilno po avtocesti, kako se vključevati na avtocesto. Težave imajo tudi glede globine križišč, kako se pravilno postaviti pred križiščem. Spravo, to so tiste osnovne stvari in pa veliko imajo težav tudi, kar se tiče opazovanja. Vsak udeleženec v cestnem prometu mora vladati vrsto znanj in veščin. Poznavanje cestnoprometnih predpisov pa je ključni faktor, ki vozniku omogoča razumevanje dogajanja na cesti in usmerja njegova predvidevanja in ravnanja.